Lep pozdrav vsem, ki ste se nam tudi tokrat pridružili ob kmetijski tematiki. V preteklih oddajah smo že govorili o škodi, ki jo je v naših gozdovih povzročil žled. Pretekli teden so strokovnjaki Zavoda za gozdove sporočili, da je škoda večja, kot smo sprva predvidevali, saj bomo za obnovo predelov, ki so popolnoma uničeni, potrebovali kar okoli 2 milijona sadik. V nadaljevanju pa se ustavljamo v po žledu prizadetem ekstenzivnem sadovnjaku, kjer bomo strokovnjakom ocenili škodo in spregovorili o sanaciji. V ekstenzivnih sadovnjakih sta sneg in žled marsikje povzročila nepopravljivo škodo. Nekatera drevesa pa je kljub poškodovanosti še mogoče rešiti s sanitarno rezjo. Odstranimo najbolj poškodovane dele in čez kakšno leto ali dve izvedemo še pomladitveno rez. Smo v nasadu na Pohorju, če rečemo, tipični travniški nasad, kjer je letošnja ujma napravila precej škode. In nasadi travniški so seveda izpostavljeni temu, ker imajo velike krošnje, tudi bogato krošnjo, ker je seveda lahko se žled nabiral in je potem seveda posledično velika teža in posledično lom. Veliko dreves je, kot vidite, tudi celih polomljenih, nekje s koreninami, nekje na deblo. Z takšnih dreves praktično ni več mogoče nič narediti, sanirati. Medtem ko drevesa, ki so delno poškodovana zaradi žleda, pomeni, da so posamezne veje zlomljene in da je glavnina drevesa ostala. Takšna drevesa pa seveda se da revitalizirati in bi bilo škoda podreti, ker teh nasadov po Sloveniji seveda sorazmerno malo in so neke vrste bogatstvo, biotsko, krajinsko in tako naprej. In če pogledamo recimo to drevo, ki je pred nami, je v sorazmerno slabem stanju. Pa kljub temu je možno ga še spraviti še za nekaj let v aktivno rast. Pravilo je, da se mlajše, tanjše veje žagajo, zato ker se potem lažje zacelijo, lažje se rana zaceli. Če debelo vejo odžagamo, potem nastane luknja, tako kot je recimo tukaj, strohni. Je pa seveda to za tiste, ki skrbijo tudi za biodiverziteto, kjer lahko ptiči gnezdijo, je pa to pozitivno. Če debelejšo vejo odžagamo, je boljše, da nekoliko smo pozorni na vejni prstan. Na vejni prstan pustimo in ko odžagamo, takoj zamažemo z cepilno smolo. V tem primeru seveda se ne posuši, ne izsuši, tako kot je recimo tukaj ta primer, se ne izsuši ta debela rana, ampak jo seveda se zaraste in je to trohnenje manj intenzivno. In tu v tem primeru je sicer ta veja, ki je zlomljena, debela, ampak imamo tukaj mlade veje, tukaj je ena mlada, tukaj je mlada in je smiselno potem tu nekje pri teh mladih odrezati. Sicer pa je potrebno ta drevesa, vidite, to je tako tipično, poglejte to, visijo veje navzdol, v podrejen položaj, so v senci, to vidite tukaj, to je tak primer, vodoravna veja in je vse v podrejenem položaju. To je s takšnim pripomočkom, z dolgo žago, možno potem lepo to pomlajevati. Evo, vidite, to, kar je dol navzdol. In s tem smo stimulirali rast in bo se zgornji poganjki, ki so v boljšem položaju, se bodo lepše razvili in na ta način dobimo več mlajšega rodnega lesa, mladih poganjkov, ki potem tvorijo cvetne vrste in dobimo lepši pridelek.
na teh starih drevesih, na debelih vejah in deblu imamo tipične vodne poganke oziroma bohotivke. In seveda to je lahko zelo dobrodošlo, če je še vitalno drevo, da poganja, potem jih malo razredčimo in lahko vzgojimo tudi nove veje. Ta primer recimo tukaj, sem krajšo se bo obraslo, tole je pregosto, tako gre lepo sem, nekaj jih odstranimo, nekaj pustimo in na ta način lahko obnavljamo. Tako, V Botaničnem vrtu Univerze v Mariboru pa so tudi letos izvedli predstavitveno rez za obiskovalce. Smo tukaj v nasadu, ki je najpogosteje zastopan v slovenskih vrtovih, sadnih vrtovih. To pomeni srednja bujna podlaga, tu je recimo zdaj M7 podlaga, ki omogoča velikost drevesa do 3 metre, 3 metre pa pol. Razdalje sajenja tudi nekje okrog 2 metra, 1,50 m do 2 metra. To pomeni eno tako fletno vreteno, ki je obvladljivo za škropljenje, ki je obvladljivo za obiranje, rezanje, vse. Drevo pred glodavci zavarujemo tako, da ga posadimo v mrežo. Kaj je v bistvu najpomembnejše? Da v tem spodnjem delu, tako kot je tole, 2, 3, 4 ogrodne veje, naredimo in potem proti vrhu naredimo piramidalno krono. In tole drevo je kar tak za navrt primerno. Torej imamo tu 1, 2, 3, 4 te veje, ki seveda obremenijo drevo v spodnjem delu in potem se rast umirja proti vrhu. Naš cilj v mladosti je seveda čim prej vzpostaviti oziroma narediti ta rodni volumen, ki omogoča začetek rodnosti. Tu zdaj govorimo o nekem tako zvanem fiziološkem ravnotežju. V mladosti drevo hoče rast, manj roditi, mi pa želimo, da čim prej zarodi, ampak nek kompromis iščemo med rastjo in rodnostjo. Rodnost spodbujamo tudi z upogibanjem vej. Če jo upognemo, se rast ustavi in začne tvoriti cvetne brste. Vidite tu, takoj, gledajte tu, ali pa bi po domače rekel, da takšna veja hitreje ostari. Ko ostari, potem začne roditi. Ko se ta mladostni potencial se hitreje v bistvu ta potencial rasti spremeni za rodnost. In to je naš cilj. Ampak ne smemo pa na račun pridelka v mladosti zanemariti izgradnjo volumna. Namen obrezovanja je tudi ta, da vsaka veja ostane na čim bolj osvetljenem mestu. Porežemo lahko več ali manj, se pravi, če več porežemo, bo bolj raslo, bomo več cvetnih brstov zmetali dol in obratno. Torej, če je na drevesu veliko cvetnih brstov, to so ti debeli, to že poznate, to smo zdaj že vsako leto kazali, ti debelejši, to so cvetni brsti. In prvo, ko pogledamo, ocenimo cvetni nastavek, to so vidite vse cvetne. In prirastek. Prirastek enoletni je v bistvu najboljši, je pokazatelj osnovni, kako je drevo bujno. Idealni prirastek je nekje 30 do 50 cm. Z drevesa odstranimo vodne poganke ali bohotivke. Tako vejo moramo obdržati živo. Levo, desno, ponavadi te pokončne smo proč, odvajamo malo, takole, sem, tu bomo stran, in bomo zaključili. Tole je ena taka izredno lepa, idealna veja. Poglejte, obraščena levo, desno in pod, rekel, takšnim sorazmerno primernim kotom. Niže rastoče veje usmerimo navzdol pod kotom 45 ali 50 stopinj. Tale gre sem, tudi te pokončne zmečemo dol, tam nazaj, evo, takole. Tu ponavadi, ko je rast se umiri, zaključena, potem odvedemo na en poganjek na koncu. Po možnosti, če je tudi cvetni brst, vidite, to je najboljše. Zakaj? Zato, ker cvetni brst na koncu zavira rast.
mi pa ne želimo več rasti, drevo je doseglo svojo širino in cvetni brst, to bo plod, se bo upognil navzdol in zadaj se bo lepo obraščalo. Ta gre malo v podrejen položaj, bomo malo nazaj vrezali, da se kaj obraste. Ta, vidite, to je bilo tule lani odvedeno. Vedno tudi na konceh, to je velikokrat primer, ne? Ko imamo možnost odvesti na poganje, ki raste bolj vodoravno. Vedno na koncu veje odvedemo navzven, na bolj položen poganjek. Tako da se potem lepše obraste, da ne raste več. Tega pokončnega ven, končne očistimo, takole, malo stimuliramo rast, takole. Ta je tudi tukaj lep. Tu zgoraj malo pogledamo, če kaj preveč. Tegale bomo ven. Zato, da se ni treba stegovati preveč zgor, če je preveč pridelka tam zgoraj. Če gremo tule sem malo še naprej, tole drevo je malo drugače. Poglejte, tu je lansko leto bilo malo prikrajšano in letos lahko lepo odvedemo takole, če na vrhu začnem. Takole. In kaj bomo naslednje leto, mogoče bo tu ali pa tu, pa zopet odvedemo. Skratka se vrtimo na mladem lesu, ki običajno ne zdivja, če pa pustimo kakšno debelo, potem pa dobimo bohotivke. Zdaj tale je pa zelo fajn še, Marjan, ki si še malo pogival. To se pravi, vidite, tu je ena lepa, lahko bi jo vrezali, ampak jo ne bomo. Bomo jo upognili lepo malo pod kotom, 50 stopinj in kaj bo naprej zraslo z tega. Tukaj, vidite, so lepi brsti, se bo obrasla. Zdaj, ko je bila po konci, pogledajte, je samo rasla tu zgoraj, kak jo bomo pa upognili, bo pa takšna, kot je ona tam, po celotni dolžini. No, to še lahko pokažemo, kak je treba zavezati, da se ne zažere noter, Tole. Velikokrat imamo težave doma, ko se nam zažere noter, pa se zadrgne. Zdaj, če malo bolj gledate, tisti, ki ste bližje, boste videli. Pusti mi. Tak. Vidite, ta krajši del potegnemo tako, da ste videli tu? Da se vozilo vrne. Preskoči, vidite? To, vidite? Tak. In to zdaj boste probali lahko, se ne bo se zadrgnila. Upogibamo oziroma usmerjamo v bolj osvetljen prostor lahko tudi malo debelejše veje in jim s tem povečamo rodnost. Malo vejo usmerimo do provodnika in jo takole navzvod, vidite, navzvod. Ste videli? Ja, malo naj poče, ker je zaželjeno, da malo pokne, zato da se pretok sokov malo ovira in potem ne raste tako bujno. In pogledajte, kako se je dalo tole super, v prazni prostor sem, tule bomo še zvezali in imamo 1, 2, 3, 4 lepe te ogrodne veje spodaj. V začetku letošnjega leta je v Sloveniji začel veljati nov pravilnik o goveji virusni diareji, ki opredeljuje pogoje za uradno priznanje statusa črede proste te bolezni. V primerjavi s prejšnjim pravilnikom se rejci lahko svobodno odločajo, ali želijo urejati zdravstveno stanje svoje črede po novem pravilniku ali ne. Pridobitev statusa je za rejce pomembna iz 2 razlogov. Zdrava čreda dosega višje proizvodne rezultate. Status pa bo koristil tudi rejcem, ki prodajajo ali kupujejo živali, saj bodo lahko dokazali, da je njihova čreda prosta bolezni, kar bo posledično gotovo vplivalo na višjo ceno živali v prometu.
Sprejetje novega pravilnika, ki je začel veljati v januarju 2014, po mnenju strokovnjakov prinaša nekatere nove rešitve, ki naj bi rejcem prinesle številne prednosti. Namreč pravilnik prvič uradno podeljuje statuse rejam, ki so proste bolezni, tistim rejam, ki pa niso proste bolezni, pa daje možnosti, da se preko sanacije reje pridejo do samega statusa reja proste bolezni. Pravilnik je bil zasnovan skupaj z strokovnjaki iz Veterinarske fakultete in Nacionalnega veterinarskega inštituta, kjer proučujemo bolezen že dobrih 15 let. Skupaj z upravo smo našli takšne rešitve, ki omogočajo, da bo rejec prvič uradno v Sloveniji lahko pridobil status čreda prosta bolezni. Sam pravilnik zajema 4 sklope, in sicer prvi sklop govori o priznanju čreda prosta BVD. Ta sklop pa zajema tiste reje, ki so že sedaj proste bolezni, seveda pa preko postopka preverjanja bodo te reje uradno pridobile status čreda prosta bolezni. Kaj zajema ta status priznanja? Približno 50% rej v Sloveniji je prostih bolezni, vendar tega statusa do sedaj uradno niso mogli pridobiti. Status bodo pa sedaj uradno lahko pridobile po tem pravilniku, in sicer tako, da bodo pregledali živali v starosti 7 do 13 mesecev, to pomeni določeno skupino živali v reji, in ko bodo te živali pregledane laboratorijsko na prisotnost protiteles, bomo iz tega videli, kaj se v sami reji dogaja. Seveda, če je reja prosta bolezni bovino-virusni diareje, bodo vse preiskave pri tej starostni skupini negativne. Če pa je reja pozitivna, potem pa pomeni, da lahko reja gre v sanacijo bolezni. Z razliko od prejšnjega pravilnika, ta pravilnik omogoča rejcu, da se sam odloči, ali bo šel v sanacijo bolezni, ali bo ostal tako, kakor ima okuženo rejo. Uvodoma moram povedati, da Slovenija ima že določene zdravstvene statuse za nekatere bolezni, ki so pomembne z vidika trgovanja. To so bruceloza goveja, bruceloza ovčja, tuberkuloza pri govedi, goveja enzotska levkoza, in za te statuse imamo utečen sistem. Sistem pridobivanja statusov za govejo virusno diarejo pa je nekaj novega. Šli smo v način, kjer pravzaprav rejcem damo možnost, da se sami odločijo, ali bodo ta status pridobili ali ga ne bodo pridobili. Bovina virusna diareja je virusna bolezen goveda, ki jo v Sloveniji poznamo že več desetletij. Najpogostejši vzrok za vnos virusa v čredo je nakup okužene živali. Virus lahko prenesemo z neposrednim kontaktom okuženih iztrebkov, aerogeno pa tudi na obleki ali obutvi. Zato strokovnjaki priporočajo, da se ljudje, ki prehajajo iz ene reje v drugo, preoblečajo in zaščitijo obutev. V pitališčih rejci pri okuženih živalih zaznajo hude driske in različne oblike respiratornih obolenj. Žival, ki je okužena z virusom BVD, je imunsko zelo prizadeta, zato je tudi izredno dovzetna do ostalih mikrobov, ki sicer niso nujno hudo patogeni za živali. Drugo pa je, ko se vnese v mešano čredo, kjer imamo molznice in ostale živali. Tudi tam se v prvi fazi bolezen kaže v obliki driske, v obliki respiratornega obolenja. Največji problem so pa reproduktivne motnje. Se pravi, največje ekonomske škode pri tej bolezni se kažejo zaradi abortusov, zaradi pregonitev, zaradi slabe koncepcije in jasno s tem tudi podaljšan poporodni premor in pa manjša mlečnost. Ravno tako so tudi odrasle živali imunokompromitirane, pomeni, da so zelo dovzetne do drugih mikrobov, za mastitisom in za drugimi boleznimi.
Bolezen pa ni smrtna, živali lahko bolezen prebolijo. Večina živali bolezen preboli, vendar problem so živali v reprodukciji, ker posledice ostanejo. Takšna žival je potem, ima zmanjšano plodnost, so pogostejše pregonitve. Pri tem je pomemben tudi čas okužbe. Če se gravidna žival okuži v prvi tretjini brejosti, običajno ne pride do abortusa, ampak donosi in se rodi teliček, ki je persistentno okužen. Pomeni, se rodi žival, ki neprestano celo življenje izloča virus. No in če se takšna žival okuži še z drugim tipom virusa BVD, isto vrsto, takrat se pojavi tako imenovana mukozna bolezen in takrat v takem primeru gre za nujno smrtno bolezen. Verjetno je pa zelo pomembno, da takšne živali, ki bi vse življenje prenašale bolezen naprej iz črede, izločimo in jih najdemo. Ja, vedno ni tako enostavno. Praviloma so takšne živali, ki so persistentni izločevalci, so slabše rastoče, zahirane, so manjše, so bolj dovzetne za obolenje in običajno takšne živali niso potem za pleme. Že sam rejec jih izloči, če ve za bolezen ali če ne. So pa tudi izjeme, ne? Kaj pa lahko rejec stori, kateri so tisti najpomembnejši ukrepi, da prepreči vnos virusa v čredo? Tako kot se virus vnese, ga je možno tudi preprečiti. Se pravi, ko nakupujemo nove živali, ko trgujemo, je potrebno vedno preveriti, če je ta žival zdrava, če ni okužena z virusom BVD. Enako tudi, ko obiskujejo kmetijo veterinari, agronomi, pospeševalci, mlečni kontrolorji, je pravilno, da se preobujejo, preoblečejo, ker so predtem obiskali neko drugo rejo, ki je lahko okužena in na ta način lahko prenesejo. Lahko tudi paša je zelo velik problem. Na paši se lahko ljudje okužujejo, se lahko živali okužujejo, ker ne vemo, ali je sosedna čreda okužena ali ni. In pa jasno tudi razni medsosedski obiski, pomoč pri porodu recimo, če ne pazimo, če se ne umijemo dovolj, očistimo, lahko na ta način prenesemo. V Sloveniji smo bovino virusno diarejo začeli resno obravnavati 1994. leta, ko smo postavili prvi program za ugotavljanje teh okužb. Že predtem smo imeli sistem za ugotavljanje okužb proti infekcioznemu rinotracheitisu pri rejah bikovskih mater, iz katerih se vzrejajo mladi bikci za vzrejališča. Namen pa je bil, da opravimo to prvo fazo in sicer, da bi lahko vzrejališča mladih bikov in pa kasneje osemenjevalni centri, da bi lahko pridobili bike, ki so prosti poleg IBR-ja, tudi prosti bovine diareje. Kaj pa potem testiranje bikovskih mater? Mi smo vzeli upoštev, to se pravi, osnovni nabor čred je bil okrog 30 tisoč živali, iz katerih smo potem zbrali približno 2 do 3 tisoč krav, katere smo testirali na prisotnost protiteles proti virusu BVD. Živali, ki so bile negativne, so potem semenili z semenom prostim virusa BVD in potem smo te teličke rekrutirali za vzrejališča. Seveda, predtem smo jih pa že pri samem kmetu in pa tudi kasneje v vzrejališču ponovno testirali, da so bili prosti okužb. Kakšno je trenutno stanje v Sloveniji? Kar se tiče vzrejališč in pa osemenjevalnih centrov, smo lahko ponosni, da
so biki v osemljevalnih centrih so prosti bovine virusne diareje. Splošna situacija glede bovine virusne diareje v letih od 1994 do 2002 se je nažalost slabšala vsako leto posebej. Največji preobrat je nastopil takrat, ko so odprodali te velike govedorejske farme in takrat se je bolezen še nenormalno razširila. Nažalost, na to smo opozarjali, vendar je do te razprodaje prišlo in takrat so kmetje nevede si zanesli še dodatno, poleg drugih virov so si zanesli to okužbo. Bovina virusna diareja povzroča težave tudi slovenskim selekcijskim službam, ki se ukvarjajo z odbiro bikovskih mater in vzrejo bikcev. Težave, ki se nam pojavljajo vsako leto, so seveda večje, kajti naš temeljni izvor, od koder črpamo plemenski material bikce za vzrejališče, so seveda reje bikovskih mater. Reje bikovskih mater v Sloveniji so seveda razpršene v vseh območnih zavodih in vsaka kmetija za sebe seveda ima svoj status in pa seveda tudi svoje gibanje živali znotraj črede in pa seveda med čredami. Zaradi tega imamo seveda možnost, da kljub temu, da bikce, ki jih pripeljemo v vzrejališče v Mursko Soboto, v karantenski objekt, imamo seveda lahko težave z protitelesi, predvsem zato, ker ko se naredi analiza krvi že na sami kmetiji, tam seveda vidimo, kakšno je stanje. In kolikor je potem pripeljana ta žival v samo karanteno in odreagira, moramo v vsakem primeru to žival izločiti, v vsakem primeru takoj, ker lahko povzroči pozneje dodatno okužbo. To je z vidika, kar se tiče zdravstvenega stanja, prva težava. Druga težava pa je seveda to, ker mi odbiramo bikovske matere v državi Slovenije seveda načrtno, delamo načrtne osamosvojitve in ko dobimo moškega potomca, je težava največja v tem, da ko ta potomec seveda zaradi ravno tega protiteles ali pa celo česa drugega mora biti izločen, izgubimo trajno genetsko linijo. Se pravi, izgubimo tisto, kar smo delali načrtno več let in je ni mogoče obnoviti, kajti krava iz načrtne osemenitve z določenim bikom je samo ena in ta krava je v toku procesa, dokler seveda vse to traja, lahko že izločena. Torej ponovitve ni. Trajno izgubljamo linijo, zaradi tega si ožimo možnost tistega, kar imamo pri listi pasmi še vedno mogoče, da po očetu in po materi 3 generacije puščamo prostor glede sorodstva. Torej sorodstvo, potem genetski napredek in pa ravno to oženje določenih linij, ki jih pa izgubljamo ravno zaradi povečanega deleža suma na bolezen BVD. Kaj pa status črede proste bovine virusne diareje pomeni za odbiro bikcev? Torej, vedno si želimo, oziroma celo je pravilo, da bi vedno morali živali za vzrejno postajo vključevati iz čred prostih bolezni, to pomeni z statusom, kar pa seveda trenutno v Sloveniji ni mogoče. Nekako je 50-50, to, kar je bilo že prej omenjeno, s tem izgubljamo ogromno plemenskega materijala. Želimo si dolgoročno, da bi črede bikovskih mater pridobile v tem obdobju, ki je za to prirejeno, pripravljeno, to je obdobje nekje 5 let, statuse proste bolezni, s tem bi zmanjšali riziko in seveda dobili kvaliteten plemenski material, s katerim potem lahko rejcu zagotavljamo najvišji standard, kar se tiče zdravstvenega stanja in pa tudi najboljši kvaliteten plemenski material. Kolikšna je nevarnost prenosa bolezni pri prometu živali? Torej, to pa je drugo poglavje, govorimo namreč o prometu z plemenskimi živalmi. Torej, plemenske živali se vsak dan gibajo po Sloveniji, v Sloveniji, iz Slovenije bolj manj, predvsem pa v Slovenijo. Torej, najprej govorimo o gibanju živali za pitanje. V Slovenijo prihaja, lahko rečemo, dnevno ogromno število živali za uslužnostno pitanje, predvsem
živali, se pravi telice za pitanje, potem mesni tip, potem pitance. Kar pa se tiče živali za pleme, govorimo predvsem o brej plemenskih telicah, pa tudi kravah, ki prihaja v Slovenijo. V črede je pa zadeva takšna, da bi tukaj morali rejci v vsakem primeru biti toliko dosledni in glede na stanje, ki ga imamo v Sloveniji, upoštevati osnovno pravilo. Vsaka žival, ki prihaja v čredo, bi pač se pred vlevitvijo v to čredo morala vzeti kri, narediti preiskave na veterinarski fakulteti in potem z zanesljivostjo seveda pripeljati zdravo žival v zdravo čredo. Kajti osnovno pravilo za vsako plemensko čredo na kmetiji je, da proizvaja maksimalno le takrat, kadar je zdrava. Ne samo glede bovine virusne diareje, pač tudi glede ostale bolezni. Zatiranje goveje virusne diareje v slovenskih rejah predstavlja za veterinarje in rejce zahtevno nalogo. Do željenih rezultatov bodo prišli le, če bodo med seboj sodelovali. Kot veterinar praktik delujem predvsem na terenu, se pravi z velikimi živalmi. To je se pravi govedo, konji, drobnica. Nekaj je tudi malih živali. Predvsem se pa pač ubadamo in s preventivo, tako kot zdravljenjem, z osemenjevanjem, z reprodukcijskimi motnjami, porodi in tako naprej. Ste na tem svojem terenu že imeli kdaj primer bovine virusne diareje? Pravzaprav, da bi bil laboratorijsko dokazan, ne. Zagotovo so kakšni znaki, kot izostanek pojatev, reprodukcijske motnje, slaba vitalnost telet, driske in tako naprej. Lahko so to posledica te bolezni, vendar prav laboratorijsko dokazano nismo še pravzaprav tega počeli. Pravzaprav nismo tega dokazali v laboratoriju, zato smo tudi veseli, da se je rejec odločil za to, da se vsaj malo jasna slika pokaže in upamo, da se bo tudi potem v pogumu še kdo drug za izvajanje tega programa. In na kak način sedaj poteka vaše sodelovanje z rejcem pri tem programu? Ja, mi kot mi smo zavezani predvsem k temu, da se ta program vodi, da se pravi zastavi cilje, da se odvzame vzorce na prvo, potem se tudi določi živali, ki so primerne za odvzem vzorcev, potem je vse to potrebno vnesti v zapisnik in v poseben program, v EPI program, potem se pa te vzorce tudi transportira do laboratorija. Laboratorij nam potem v roku kakšnega tedna sporoči rezultate in seveda je potrebno ponovno čez 6 mesecev vzeti vzorce spet ta iste starostne skupine in zaradi tega se potem ta program lahko nadalje izvaja, da se tudi izloči permanentne izločevalce in se jih tudi na prvo določi in potem izloči iz reje. Se pravi, če ugotovite pozitiven rezultat pri neki živali, jo izločite iz reje? Ne, ni vedno tako. Namreč gre se za to, da se predvsem določi permanentne izločevalce, se pravi tisti, ki je res nosilec antigena. Dejansko živali, ki pa so se že kdaj srečale in vsebujejo samo protitelesa, tiste ostanejo v hlevu. Skratka, naša naloga kot veterinarjev praktikov je tudi seveda, da z rejcem, da mu svetujemo in pomagamo pri izvajanju teh biovarnostnih ukrepov in tudi vodimo program za izkorinjanje BVD-ja. Terenskega veterinarja smo spremljali na kmetiji Luznar v Serjučah pri Moravčah, po domače pri Matrčk. Na tej kmetiji že potekajo testiranja na prisotnost virusa BVD. Njihova osnovna kmetijska dejavnost je ob sadjarstvu prireja mleka. V hlevu imajo trenutno 23 krav molznic. Od tega je 13 100% lisaste pasme, 6 je kombiniranih z lisastim rdečim hoštajncem, pa trenutno imamo tudi 4 črno-bele. Do pred 2 let smo v bistvu imeli samo čisto krvno lisasto pasmo, potem smo se pa odločili, ker pač proizvajamo mleko, da bomo probali pa še za črno-belimi pasmami, kako se obnesejo na naši kmetiji. In kako ste zdaj zadovoljni z rezultati te spremembe? Trenutno v redu.
Kupili smo takrat brejo pri Vesencu, pač ene boljših kmetij v Sloveniji, pa še 2 teličke, tako da proizvodnja se je seveda povečala. Povprečna mlečnost oziroma prireja mleka v lanskem letu je bila na kravo 6600 litrov v standardni laktaciji. Število somatskih celih imamo tam nekje 200 do 220 tisoč. Povprečje maščob je 4,2 in beljakovin 3,6%. Tako da smo samo prirejo mleka zadovoljni. Bi te rezultate želeli v prihodnje še kaj izboljšati? Zagotovo. Zato smo tudi šli v to mešano rejo različnih pasem krav. Za nas je najpomembnejše v hlevu kot prvo seveda zdravstveno stanje živali, dobra kondicija in seveda tudi samo počutje živali. In tudi zaradi tega smo se odločili, da bomo šli v testiranje na bovina virus diareje, ker želimo pač preveriti, ali so naše govedi zares zdrave in seveda poskušali narediti vse, da bi pač njihovo zdravstveno stanje in počutje bilo čim boljše, ker je pač to seveda povezano z samo prirejo mleka oziroma z samo proizvodnjo na kmetiji. Ste doslej pri vaših živalih že kdaj opazili kakšne bolezenske spremembe, ki bi lahko nakazovale na to bolezen? V preteklosti ne. Tudi imeli smo v preteklosti v hlevu nekaj bikovskih mater. Lahko povem, da v letošnjem katalogu za 2014 imamo tudi bika, ki je bil rojen tukaj, to je bik Vali. Tako da v preteklosti nismo zaznali tega, je pa res, da pač z nakupom novih živali nikoli ne veš, kaj dobiš v sam hlev. In kako bo potekal sedaj ta program ugotavljanja? V teh dneh bo pač vzeti vsi vzorci. Mi smo se odločili, da bomo, ker je pač manjša čreda, pregledali vse živali na prisotnost tega virusa. Potem pa glede na rezultate smo odločili, kako naprej. Čez pol leta je pač spet testiranje in če bo negativno, to pomeni, da lahko dobimo status pač črede, v katerem ni tega virusa. V primeru pozitivnega ocenjujemo, da bomo pa šli na samo zdravljenje. Reje, ki so pa okužene z virusom bovine virusne diareje, pa lahko grejo v postopek, po katerem izločijo izločevalce virusa bovine virusne diareje iz reje. Postopek izločanja izločevalcev virusa bovine virusne diareje iz reje je pa naslednji, namreč persistentni izločevalci so tiste ključne živali, ki bolezen ohranjajo v reji. Teh persistentnih izločevalcev je 1 do 5% in te persistentne izločevalce moramo z laboratorijskimi preiskavami najti v reji. Žal se klinično bolezen sama ne kaže v tej obliki, da bi lahko klinično bolezen zaznali, zato je potrebno v okuženi reji pregledati vse živali v reji, torej vzorči se vse živali v reji, serumske vzorce odzame veterinar in po preiskavi na prisotnost virusa vidimo, katera žival je pozitivna, 1 ali več živali in te živali izločimo iz reje. Ker pa se virus lahko zadržuje v maternici, je potrebno 1 leto vzorčiti še vsa novorojena teleta v 1. tednu starosti. Prav tako se ta teleta pregleda na prisotnost virusa in prav tako je potrebno ta teleta takoj izločiti iz reje. Namreč z takojšnjim izločanjem iz reje preprečimo širjenje virusa na novorojene živali in tako bolezen v reji sama od sebe ugasne. Izkušnje z zdravljenjem goveje virusne diareje imajo tudi v veterinarski bolnici v Slovenski Bistrici, kjer so uspešno zdravili 2 okuženi reji. Takoj, ko smo začeli izvajati ta program, se pravi, pobrali vzorce, naredili teste in izločili prve permanentne izločevalce, je indeks osemenitev padel pod 2. Tako da to je, bom rekel, rezultat, ki je presenetil celo nas. Seveda se v teh obeh rejah, zdaj približno 1 letu, odkar smo izločili te permanentne izločevalce, se je bistveno izboljšalo zdravje cele črede, predvsem pa se pozna pri zdravju telet. Tako praktično v 1 letu nismo v nobeni reji skoraj zdravili telet, pa tudi
izgub ni bilo. Toliko, da bi lahko rekel, da izkušnje pri zatiranju BVD-ja so dobre. Zelo pomembno pri tem je sodelovanje rejca in veterinarja. Vsekakor je potrebno, da se pred začetkom izvajanja programa veterinar in rejec pogovorita, da se rejca dobro seznani z vsemi zahtevami, ki jih tak program pač rabi, potrebuje, da jih rejec izvede. Tu sta predvsem pomembni dve stvari. In sicer prva stvar je, da rejec striktno loči teleta, novorejena teleta do izvida, laboratorijskega izvida, ker so vsa ta teleta pravzaprav potencialni izločevalci virusa in ne vemo, ali so rizični za čredo ali ne. In druga zadeva, ki je zelo važna, je, da se rejec zaveda problema vnosa novih živali v čredo. Nove živali v čredo lahko vstopajo samo iz preverjenih rej, seveda ob predhodnem pregledu krvi na prisotnost virusa BVD. Ko iz reje uspemo odstraniti vse izločevalce virusa BVD, novorejene živali niso več izpostavljene nevarnosti okužbe s tem virusom. Pri živalih v reji tudi ni več prisotnosti protiteles. Eno leto po izločitvi zadnjega izločevalca virusa je potrebno ponovno pregledati vse živali stare od 7 do 13 mesecev. Četudi pri njih ni več prisotnosti protiteles, še enkrat ponovimo postopek vzorčenja in če so rezultati preiskave spet negativni, potem reja pridobi status čreda prosta bolezni. Ko je reja enkrat pridobila status čreda prosta bolezni in rejec želi ta status vzdrževati, je potrebno vsakih 12 mesecev pregledati živali v starostni skupini 7 do 13 mesecev in če so vse živali v tej starostni skupini zopet negativne, potem rejec lahko nadaljuje z vzdrževanjem statusa čreda prosta bolezni. Če pa bi v tem času se v rejo vnesel virus, potem pa reja gre v zdravljenje reje oziroma rejec se odloči, ali bo z boleznijo živel ali ne. Pričakovanja glede pravilnika so z naše strani zelo velika. Namreč želimo zajeti čim več rejcev v Sloveniji in če vemo, da je približno 50% rejcev v Sloveniji prostih bolezni, lahko imamo v naslednjih mesecih skoraj polovica slovenskih rej, ki bodo imele status čreda prosta bolezni. Po opravljenih veterinarskih preiskavah sledi še upravni del podelitve statusa in izdaja odločbe na Upravi za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin Republike Slovenije. Postopek je sledeč. Rejci, ki se bodo že odločili za to oziroma bodo želeli pridobiti status, bodo podali vlogo. Z vlogo se bodo obrnili na območni urad Uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin in na območnem uradu bodo preverili to vlogo, ki bo pač vsebovala določene podatke in na podlagi tega, če bojo ti podatki iz vloge izpolnjeni, bojo z odločbo dobili status reja prosta BVD. V vlogi se navede podatke o gospodarstvu, potem o živalih, o številu živali, skratka vse te osnovne podatke o sami reji. Potem je treba pa navesti, katere preiskave so bile opravljene, kdaj so bile opravljene, kdo jih je opravil, skratka vse o preiskavah. Treba je navesti tudi, za kakšno rejo gre, ali je to zaprta reja, odprta reja, skratka, ali je pašna živina, skratka vse podatke take, kakšen način reje je, zato ker moramo zagotoviti, da bojo te živali nekako ločene od ostalih živali, ki bi lahko imele nižji zdravstveni status, in pa seveda taksa. Noben status ni večen, da tako rečemo, status je treba vzdrževati, to pomeni, da bodo tisti rejci, ki bodo status pridobili, enkrat letno mogli narediti preiskave in enkrat letno bodo poklicali svojega veterinarja, ki bo pogledal pod nekem določenem sistemu, če reja še vedno izpolnjuje vse tiste pogoje, ki so bile potrebni za to, da je status dobila. In ukolikor bo veterinar ugotovil, da teh pogojev ne izpolnjuje več, ali pa bodo analize pokazale, da reja ne izpolnjuje več pogojev, se bo za odločbo status tudi vzel. Mogoče bi tukaj omenili še,
Da bo uprava objavljala na spletni strani seznam, bomo dali teh rejcev, ki bojo imeli statuse, to se nam zdi pomembno, zato da je transparentno, da drugi rejci vedo, ali pa kogarkoli bi zanimali, da to vedo, da katere reje so proste. Mogoče še tukaj vzorce vzamejo veterinarske organizacije in preiskave se opravijo v imenovanem laboratoriju, ki je pač za to določen. Da bi bilo izkoreninjanje goveje virusne diareje čim bolj uspešno, so na Veterinarski fakulteti in Veterinarskem nacionalnem inštitutu za rejce, ki bodo pristopili k programu izkoreninjanja, znižali cene storitev. Je pa treba tukaj povedati, mislim, da je prav, da se pove, da so plačniki teh preiskav in vsega, kar spada zraven, rejci sami. Pri koncu oddaje smo. Prihodnjo nedeljo bomo osrednjo temo namenili razpravi o spremembah višine in načina izplačevanja neposrednih plačil, ki jih prinaša reforma skupne kmetijske politike za obdobje od leta 2015 do 2020. Vabljenih ogledu, danes pa hvala za pozornost in lep pozdrav iz mariborskega uredništva oddaje Ljudje in zemlja.